Gledate oddajo Klepet ob kavi. Evo, krasno druženje se mi obeta s Tino Orel, ki me bo danes pošpricala z afroditinim sprejem za aktivacijo ženske energije. Med drugim pa boste danes lahko ugotovili tudi na kateri lestvici oziroma koliko enot imate takrat, kadar ste jezni ali pa takrat, kadar ste radostni. Pokazali bomo namreč eno tako lestvico čustev v enotah, zato da bomo lahko videli, kako in kaj na kakšen način torej lahko napredujete. Tina Ora, ogromno ljudi je pri tebi spoznalo samega sebe v smislu svojih talentov, svojih šibkosti, svojega obdobja in vse ostalo. Imaš pa posebne skupine za ženske, kjer dejansko čirole čarole čarate na tak modern, sodoben način. Mini moderna čarovnica je eden izmed tvojih programov, ki se bo začel zdaj. Kaj počnete tam? Kaj se dogaja? Tako ja, mistično je, ne? Ful je lepo, meni je fajn, ka pol res na koncu ženske pride v svojo moč. To je moje bistvo, da oseba, ki se čuti šibko noter in je recimo v strahu, to je tudi povezano s to vibracijsko lestvico, ne, če je v strahu ali pa če je v neki žalosti ali pa zameri, ne bo mogla manifestirati za naprej in potem se lahko vrtimo se v začaranem krogu in ne vemo zakaj. Mm-hmm. Imamo recimo ideje, imamo želje, ampak nič se ne premakne naprej. Mm-hmm. Kar odzadi vibrira ta čustva, ne. Zato je fajn, da vemo sploh, ki smo, zato da pridemo gor, da se pač ta ozavestamo, ne, ker dosti je tudi, da se mi sploh spoznamo. Aha, jaz sem zdaj v strahu, ko kakšen sploh ne ve, da je v strahu, aha, sem v takem obdobju, ko bi lahko planet vplival name, da sem v strahu, se pravi, kaj bom naredil, da bom, ne bom več v strahu. Uh-huh. In ko tu spozna ženska, dobro, zdaj imam jaz te skupine, ampak tudi moški, ne, ma kadar ženska tu spozna, je ful veliko breme pade s hrbta, no. In potem pride v svojo moč. Kaj pomeni, ko ima kdo poškodovan planet? Kako je to možno? Poškodovan planet pomeni, da tudi planet ni v svoji moči. Ne? Uh-huh. In recimo, ko planet ni v svoji moči, ne more na nas poslati ne vem kakšnih vibracij. Uh-huh. Tudi, kadar luna recimo ni polna ali pa prazna, je ne čutimo tako, ampak ne pomeni, da je ni. Je. Samo mi ne čutimo tiste dneve, ko je pač bolj šibka, je ne čutimo ali pa ne damo misli na njo. Ko pa je recimo v svoji polni moči, kadar jo vidimo in kadar tudi čutimo, da nekaj ne štima, pa rečemo, o, danes je sigurno luna, danes je nekaj, ne. Uh-huh. Ker ima moč, da pride do nas. Jaz tudi tako razlagam, no, bolj po domače, da si predstavljamo lahko, seveda, ne. Seveda. Ker če ne, bo kakšen rekel, kaj te planeti, tu abstraktno, se jih ni, ne. Ampak Sonce in Luno vidimo. Ostali planeti so pa glih tako nad nami, sam pač jih ne vidimo. Sprostim očesem. Tisti, ko pa se spoznajo, pa jih lahko vidijo z različnimi napravami in je ful zanimivo. Wow. Ja. Zdaj, v nadrevanju pogledava čustva in lestvico in lahko hiter vidiš sam, ne, kje vibriraš oziroma se najdeš, pa tudi kako greš naprej na naslednji nivo, recimo. Mini moderne čarovnice, kakšne ste mini moderne čarovnice? A to pomeni, da nimate več metal, ampak imate sesalce, pa zdaj so že robotski sesalci. kaj to označuje dejansko, ker mogoče imamo včasih malo negativno konotacijo na besedo čarovnica. Ja, sej, jaz sem zbrala to besedo glih zaradi tega, ker se mi zdi, da se vsi bojimo te besede. V resnici pa ni nič, je pač oseba, ženska, ki bi rada bila v svoji moči, ko bi rada si vzela čas zase, ko bi rada naredila nekaj na sebi, zaradi tega, da bo potem lahko tudi svoji družini več dala, ker če je ona utrujena in jezna in da doma krči ali pa da ne more niti vstati s posle, ne more dosti dati svoji družini. Mm-hmm. In potem je spet tle začaran krog, ko si spet bi rad pomagal, vse bi rad naredil, ampak ne veš kako. Ker pride ko nek zid pred tabo. In tu so te nijanse, te, ko rečem jaz, bi vse veš, ampak ne moreš. Je ta zid pred tabo. In zato treba najprej začeti delati na sebi. In prvo, kar lahko naredimo, je, da se seznanimo z jotiš karto, da vidimo sploh, v katerem obdobju smo zdaj.
kakšen karakter sploh imamo. Ker če imamo mi eksploziven karakter, to ne pomeni, da je to slabo. Mi smo taki in je fajn, da taki tudi ostanemo. Ker tu je potem v skladu z našo naravo. Zdaj, najslabše je, kaj učijo, ne, majhne punčke, ki so majhne, bodi pridna, ubogej, ne se razjezati, ojoj, tako se pa ne sme govoriti. Ja, taka oseba potem, kadar, če je eksploziven karakter, ko bo malo bolj na glas povedala, bo takoj bilo notor čustvo, ups, tu sem pa narobe naredila. Čeprav ni nič narobe, sam svoje mnenje je povedala. Ne? In tu bi jaz rada, da se naučimo, da če si ti ta karakter, pa si in če v tvoji okolici te osebe ne sprejemajo, pol tle nekaj ne štima. Ja, sama pri sebi recimo, jaz imam to finto, jaz zelo glasno govorim. In večina ljudi je to dojema in jaz nisem sprejela tega dela same sebe. In vsi so mi govorili, pa kaj se dereš name? Pa ne derem se, date, jaz glasno govorim, kaj zdaj, ne? Ampak potem, ko nekako spoznaš bolj samega sebe, ko sprejmeš te dele, se mi zdi, da ti je lažje. In potem avtomatsko tudi... Se mi zdi, da ne dobiš več take ljudi v svojem življenju, ki ti govorijo, zakaj vse si napačen oziroma kaj vse ni prav pred tebi. Točno tu, ker pred nami se nam življenje pokaže, ki smo in nam pošlje v našo okolico ljudi, ko nam lahko tudi niso všeč, zato ker nam hoče pokazati vesolje, ne, dej, naredi nekaj, tu moraš popraviti, tu moraš popraviti. Ker ko je oseba v svoji moči, je ne bo zmotilo, da ji bo na drugi strani oseba rekla, zakaj pa glasno govoriš. Če pa ne zmoti noter neki, da nam neki zavibrira noter, pomeni pa, da nismo še v svoji moči in da neki ne štima. Se pravi, lahko rečeš, zanimivo, ja. Kaj pa, zakaj pa, na kakšen način pa. Ja, ker nič ni narobe, ne? Če eden govori potiho, eden govori na glas, smo si različni in tu je prav, da smo različni. Če pa tebe moti tu, ne, ups, ne, da se potem ti celo noč sekiraš, kaj je pa zdaj z mano narobe, tle pa nekaj ne štima. Tle pa nekaj ne štima. Ja. In tu je, ne, tu bi jaz rada vsem ženskam pokazala z različnimi vajami, ki jih bomo delali v 8-tedenskem programu, tu so 2 meseca ratajo, september, oktober, da pač bodo zmagale, če pridejo do tega, da se ne bodo po noči sekirale. Če jim bo nekdo nekaj rekel. In tu je, mislim, da ful, če tu narediš, potem pa res lahko rečeš, zdaj pa sem moderna čarovnica, zdaj mi je pa uspelo. Tako. Mini moderna čarovnica poteka torej 2 meseca. Kako se srečujete? Kako to zgleda dejansko? Srečevali se bomo preko računalnika. Če kakšen ne more uživo, bo dobil posnetek. Začnemo 9.9., tako da imate zdaj še 2 dni, da se hitro prijavite. 9.9. bo majhna skupina, zato da bo res prostor intimen. Dobivali se bomo pa vsak teden, en dan torek, drugi dan četrtek, vsak zbere termin, ko mu odgovarja. Odlično. Jaz sem zelo hvaležna, da imaš za klepetove gledalce še posebej ugodnosti. Ja. Ne? Ker se mi zdi, da nasploh v Sloveniji ljudje težko dajo nekaj zase, a ne? Oziroma težko dajo na sebe. Pa vse je drago, pa to. Hiter se zaciklamo. Ja. Jaz tudi pravim, da je to energija. Ne? Tisti, ko želi živeti v obilju, bo razumel, da je tu energija in bo za sebe tudi dal. Če da lahko za ne vem kakšno popravilo neke druge stvari, pa ne, da ne boš dal zase. No, tako. Ampak jaz se tu gledam, eno je, če res nimaš, ne? Drugo je pa, če imaš in da nečeš dati. Moramo vseeno biti realni. Se, če nimaš, pač ne moreš. Ok, ma nekdo, ko pa ima in se potem... Gre iz te energije pomankanja, joj, ne smem dati, ko so me učili, da se moram šparati. Tak ne bo nikoli mogel manifestirati če več, ker je tam ostal zaciklen, v tistem starem prepričanju, ko mu nič več ne koristi. Tu, no? In tudi tu bomo v tem programu predelali, tudi finančno vibracijo bomo gledali. Predvsem bi pa rada, da pridejo v žensko energijo. Da iz tega moškega fokusa, ki smo, živimo pač v takem okolju, nimam ok. Tudi jaz sem moram paziti vsak dan, sama sebe se moramo opominjati, kadar pišem ful mailov, sem že ful v fokusu, ne, ono, čakaj, zdaj pa moram nekaj narediti za moj ženski del, kaj že krči noter, ne, zdaj pa nekaj ne štima. Mi začne, ne, včasih nisem vedela tega, včasih je sam moški bil, ne, moj del in sem delala tudi po 15 ur brez ostal. Zdaj pa ne moram več, ker se mi ženski začne javljati in reče, ej, ki sem pa jaz.
Tako da to bi not od rada naučila, da, da prideš res v stik sam s sabo, da se znaš poslušati. Danes si mi obljubila, da me pošpricaš za aktivacijo ženske energije. Dej, preden se to zgodi, malo mi povej, kaj je to, kako je to nastalo. Afroditin sprej je nastal... vidim, kako seveda, zgleda. Seveda. Pač tu sem jaz naredila čisto intuitivno. Notri so različna eterična olja, ker zmeri so različna, kakor jaz začutim tudi za osebo, ko delam ta parfum. Vse je naravno, ni nič, da bi bilo zdaj kaj narobe noter, se pošpricaš. Tu ni parfum, da se boš pošpricala na kožo, ampak je bolj tako, da se auro pošpricaš, da te zaščiti, ne? Tako se pošpricaš, sem zdaj evo tako. In povohaš ta von, ne? In si zraven predstavljaš, da prideš v to žensko energijo. Tudi na delu, kadar recimo imaš ful posla, ful takih stvari, hitro za se odločiti. Ok, dokler se moraš odločiti, si tam, v moški energiji. Potem, ko je pa tega konc, pa si meni ta sprej ful pomaga, da hitreje preidem. Da preklapljaš lažje. Da hitro preklapljam, ja. Ker ženske v sodobnem času moramo veliko preklapljati. Ja, tako da tu sem zdaj naredila ta poseben sprejček prav za gledalce od Klepet ob kavi, ki je prav posebna cena za skupaj spošnino 33 evrov. Super. Se pravi, mi si pošpricamo v bistvu auro. Kako ti razlagaš, ljudem, kaj je to aura v bistvu? Zakaj aura zdaj rab parfum tle pod pazduho, ki pa zares lahko smrdimo, pa neč? Veš, kako jim jaz razložim, da pač aura je tako okoli nas, kakor sežejo roke. Tu je okoli nas, tak, ko je en jajček, energija. In če smo mi v slabi auri ali pa če je ta aura poškodovana, ima ful lukenc. Tako jaz razložim. Pač ima lukence in so vdori. Potem pridejo energije drugih ljudi noter. S tem, tudi s tem sprejem, si pa pomagamo to in z drugimi vajami te lukence zakrpati. In bolj, ko so zakrpane, bolj, ko so cela, ne, ta jajček, manj vdorov bo v naš osebni prostor. To pravzaprav dosegate tudi z petjem mantr, ne? Seveda. Evo, vidiš, jaz zdaj bi mogla pet, ne, ker se mi nekaj v grlu. Pojemo mantre, pojemo različne besede, ne vem, tudi lahko sem lepa ali pa sem sproščena, sem v svoji moči. Zadnji smo peli, sem svobodna, ker si ena ful želela, ker pač se čuti, da je ujeta v nekmu sistemu in je rekla, jaz moram pet, sem svobodna. In to je bila taka energija lepa in ona je tudi prav čutila, kako bi bilo lepo, ne, če bi bila res svobodna. Sam se pravi, da je to v njeni svetlobi že, če ne bi rekla te besede. Že prihaja v njeno ospredje, ne, sam ne moramo pač iz danes na jutri spremeniti, ampak počasi se pa da. Odlično, počasi se daleč pride, ne? Ja. V dveh mesecih zagotovo nekam, ne? Daleč. Poglejva tole lestvico, jaz jo zelo, zelo veselim. Ta lestvica kaže število enot na desni strani. Kaj so to? So to bovisi ali kaj to? Herci. Herci. Se jaz ni na pametih, ne vem, jaz zmeri pač pogledam, ne. V glavnem tam ljubosumje, zavist, tam je 20, 30, 40 hercov. To je zelo nizko. To je kukor, jaz fizike nisem nikoli marala, ne. Ampak zdaj mi je zmeri bolj jasno, zakaj je tudi fizika pomembna, ne. Ker v bistvu, če imamo mi eno silo, bo ena sila. Če moramo avto poriniti, eden bo težko. Ko pa pride tri ljudje, ki je že več sile, bo pa ta avto komočil naprej. In tako je isto pri te, tako jaz razlagam ta čustva. Kdaj mi predelamo to jezo, zavist, to pomeni, da delamo na sebi, da gremo iz te jeze ven, pridemo gor. Na ljubezen, sočutje, radost, veselje. Tam so pa skor 1000 hercev. In jaz tu vidim, na svojemu primeru lahko povem, odkar imam konja. Odkar imam konja, zdaj bo malo že 2 leti, sem jaz v bistvu zmeri v tej radosti in veselju. Tudi, če ne vem, kaj se mi zgodi, jaz sam na njega pomislim in grem gor. Zato vsakmu jaz povem, da naj si najde neko stvar v življenju, kamor mu srce poje in duša igra. Ker tu te ful drži gor. Zdaj, eden rad poje, eden rad kvačka, eden rad rešuje križanke. In tu je ful pomembno, da sploh vemo, kaj imamo radi. Ker dosti ljudi pride k meni,
veš, da jaz sploh ne vem, kaj imam rad, mi rečejo. Mm-hmm. In potem so ful žalostni, ker si se krivijo, ne, zaradi to, ampak tu ni nič narobe, ker če do zdaj niso bili v stiku sami sabo, je pa zdaj čas, da končno pridejo v stik sami sabo. Wow. In ni nič narobe, zdaj je čas, ok, do zdaj je vse v redu. Sam mi se ful krivimo in bi se narajš bičeli, ne vem, kaj bi sami sebe, joj, kaj, kašni smo, ne, namesto, da bi si priznali, ok, se trudimo, radi bi nekaj spremenili, ma ne vemo kako. Wow. Ja. Se pravi, mi vsi, sploh pa v teh časih, ki so precej nizke vibracije na kolektivni ravni, rabimo nekaj zase, da si dvigujemo vibracijo, ja. Da si jo dvigujemo. Ja. Karkoli to je. Evo, tintaj.si je spletna stran Tine Orel, kjer najdete vse informacije tudi za tečaj mini moderna čarovnica, ki se začne dejansko že čez 2 dni. Tako da, če ste za tako impulzivno, spontano odločitev, potem je to definitivno tale trenutek. Mi pa, če še enkrat pogledamo tole lestvico, videla sem, da je dejansko neutralnost, že, čemu se, če si neutralen, ne? Se pravi, ne da si zdaj neki jezen, pa ne da si zdaj glih v radosti, pa v miru, si že v neki taki 250 enota, ne? Pripravljenost, da si pripravljen sprejeti stvari, ki jih še nisi slišal, ki jih ne poznaš, evo, takoj si dejansko na 350. Sprejemanje, da sprejmeš tudi tist, kar ti ni všeč, ravno tako 350. Wow, zanimivo. Ampak zanimivo je pa želja, ne? Uh-huh. Želja je ful nizko. Jaz, ko sem tu pogledala, sem kar malo stala. Se pravi, želja je premalo, da imamo mi samo željo. Mora biti neki strasti zdraven, neka akcija mora biti. Aha. Samo želja, kaj si mi želimo, nas ne bo daleč pripeljala. Je neka iskra, ampak jo moramo mi dejansko naprej razviti. Ker dejansko jeza ima višjo, kakor želja. Ja. A ni to zanimivo? To je bilo v meni, ker sem jaz to videla in tu smo dejansko v mojemu afroditinem krogu, ko smo bile punce, smo tu gledali in smo prav vse, glej, ne, vse imamo neke želje, ampak želja sploh ni visoko. Tako, človek bi si rekel, želja, joj, to je ful, ne? Ampak ni, je premalo, če mi samo želimo. Mora biti neka strast, neka ona, da ti res srce zapoje zraven. Jeza smo pa že veliko krat slišali tudi v oddaji, da ima ogromno energije, s katero mi lahko spremenimo stvari. Tako da verjetno je zaradi tega tako visoko tudi na lestvici. Mi Slovenci nasplošno ne znamo izražati jeze tako na konstruktiven način, kot bi bilo prav, ne? Zato jaz rečem, dej pejte magar v gost in zakričte na glas, ali pa pejte, v Ameriki imajo te vreče, ko točejo. Vse imajo tudi te psihologe, ki jih že učijo že od majhnega, da moraš izraziti. Jaz sem bila izjemno navdušena nad idejo nekega kolektiva, ki ga poznam, svojemu šefu so dejansko, ne vem, ali je bil Božič, ali je bil njegov rojsten dan, ampak dejansko so mu kupili boksarsko vrečo in so mu jo postavili v pisarno. Ja, zato, ker to ni nič narobe, mi mislimo, tako tudi, ko pridejo k meni ljudje, joj, ne smem biti jezen. Kukor da je tu nekaj slabega, ampak mi moramo jezo izraziti na konstruktiven način, da se pogovorimo, da povemo, zato da gremo potem gor. Ker če mi ostanemo dol, ne bomo nikoli prišli do tiste radosti. Dejansko ti gre pol na jetra, na organe, ker ta adrenalin ostane noter, ne? Ne izrazi se. Ja, točno to se. Zato so ta čustva, morajo biti v gibanju. Ne? Za čustva pravijo, da se energija v gibanju in se mora gibati. Če pa ostane tam noter, pa potem pride do raznih bolezni. Wow. Hvala lepa za vse te informacije. Torej, mini moderna čarovnica se začne s Tino Orel pod okriljem zelo, zelo kmalo. Pokličte jo, tak vam bo mogoče najlažje, glede na to, da je to res zdaj že čez 2 dni, torej 9.9. se vse skupaj začne. Sicer pa, če bi radi še enkrat videli tole lestvico, pa lahko pogledate na www.klepetobkavi.si. No, za tale afroditin sprejček pa tudi pri Tini dobite informacijo, torej na tintaj.si oziroma če jo kar pokličete, to je sprej za auro, za aktivacijo ženske energije. Čudovito diši.